Sodišče v El Salvadorju je potrdilo 30-letno zaporno kazen ženski, ki je bila obsojena umora otroka. Tožilci so izjavili, da je obtoženka Teodora Vasquez otroka po rojstvu zadavila. Njeni odvetniki pa trdijo, da se je otrok rodil mrtev. El Salvador ima že od leta 1997 ene najstrožjih zakonov proti ženskam, ki se odločijo za splav ali so osumljene prisostovanja pri tem posegu. Visoki komisar Združenih narodov za človekove pravice je šokiran, da so ženske še vedno kaznovane za splav. Oblasti je pozval, da preučijo vse primere žensk, ki so jih pridržali zaradi kaznivih dejanj, povezanih s splavom. Tradicionalna zdravila, poznana tudi kot ljudska zdravila, so zdravila značilna za določene kulture, ki pa jih strokovno zdravstveno osebje redko odobrava. Večina teh zdravil je popolnoma legalnih za uporabo in trgovanje. Tista, ki niso, pa predstavljajo 42% vseh zaseženih proizvodov povezanih z divjimi živalmi v Evropski uniji. V Združenih državah predstavljajo ljudska zdravila tretji največji zaseg uvoza divjih živali. Globalna trgovina z nelegalnimi zdravili naj bi bila vredna 3,4 milijarde dolarjev. Največji izvozniki in uvozniki pa so jugovzhodne azijske države, še posebej Kitajska in Vietnam. Veliko pomanjkanje zemeljskega plina je v teh mrzlih zimskih dneh prizadelo podjetja in prebivalce industrijskih predelov celinske Kitajske. Pomanjkanje zemeljskega plina je prav tako spodkopalo obširno kampanjo, ki si prizadeva za preklop iz gretja na premog na zemeljski plin v milijonih gospodinjstev ter želi tako očistiti strupen zrak v severni Kitajski. Pobudo za čiščenje zraka v regiji so sprožile lokalne oblasti na lastno pest in se tako odzvale na poziv vlade naj nadzorujejo onesnaženost zraka. Žal se načrti zdijo previsoko zastavljeni. Neprimerna infrastruktura za plin in pomanjkanje novih plinskih grelnikov pomenita, da milijoni prebivalcev izven Pekinga nimajo zadostnega gretja. Zato se v številnih domovih še vedno na skrivaj grejejo s premogom. Ker številni prebivalci v zimskih temperaturah zmrzujejo v svojih domovih, je Ministrstvo za varstvo okolja dovolilo, da trenutno še grejejo s premogom. Ulice mehiške prestolnice so zaživele ob barvah in glasbi, ko se je stotine klavnov udeležilo letnega romanja do bazilike de Guadalupe, najbolj svetega kraja v Mehiki. To je bilo že 29. romanje, na katerem so se klavni zahvalili za delo v letu 2017 in uspeh v novem letu. V baziliki so imeli v čast klavnom tudi mašo. V severovzhodnem delu Kitajske so bili priča čudovitemu spektaklu. Meteorji so osvetlili nočno nebo nad gorovjem Changbai. Opazovalci neba so meteorski dež označili za enega najlepših na Kitajskem. Spektakel, ki se pojavi vsako leto med 4. in 17. decembrom, si je najboljše ogledati na gorovju Changbai, saj je dovolj udaljeno od mestnih luči.